ta strah je znotraj, votov zunaj ga nič ni. In včasih je prevelik, da človeku bi pogledal oči. Strah mi se stopi. Strah nas je izraz, za ki pove človeku več kot sto stvari. Vendar če ne tvegamo, nikoli ne izvemo, kaj lahko imeli bi, če bi brez skrbi zleteli proti sanjam svojih dni in noči. Sreče.